Sestavine za pripravo krompirja in piščanca. Prižgimo navadno pečico na 210 stopinj Celzija. Pripravimo posodo z mlekom. Piščančje meso operemo in narežemo na tanke rezine. Meso stresemo v mleko. Da začne marinada delovati, potrebujemo vsaj 30 minut. Medtem pripravimo krompir. Krompir olupimo in narežemo na majhne koščke. Operemo, dokler voda ne postane prozorna. V visok lonec nalijemo vodo, postavimo na ogenj, dodamo sol in dve žlici vinskega kisa. Ko zavre, stresemo krompir v vrelo vodo. Počakamo, da spet zavre in kuhamo za 10 minut. Medtem, ko se kuha krompir, pripravimo začimbe. V posodo nalijemo olivno olje, stresemo česen v prahu, poper, rožmarin, žajbelj in papriko. Nato odcedimo krompir in stresemo v posodo, kjer vse skupaj premešamo. Na pekač prestavimo krompir, ki damo v pečico na 210 stopinj za 35 minut. Sedaj pripravite krožnik z ribanim kruhom, ribanim sirom in začimbami, kot so česen v prahu, rožmarin, žajbelj in poper. Rezine piščančjega mesa povaljamo v začinjene drobtine in jih postavimo na pekač. Preden damo meso v pečico, polijemo z oljem. Ko manjka 15 minut do konca, dodamo meso v pečico. Meso in krompir odstranimo od pekača. Piščanec serviramo na krožnik, zraven pa potrežemo krompirjevo prilogo. Dober tek!